Listom zabrave, ne? Kongo, Kongo. Glavnem, ne, to je naš zdravstveni dom, ja. Fužine. In zdaj boš videl, kva so noter nam dal za en napis, sporočilo. No, to me je prav zanima, jaz rad komentiram take stvari, tako. ki me nekako znajo presenetiti. Ja, meni je tudi tole presenetilo in to sem rekel, prav moram posneti. Evo, medicina je toliko napredovala, da danes praktično nihče več ni popolnoma zdrav. Stari, ampak to je res, ne? Ja. To je res, zdaj lahko zumiraš tudi mogoče na mene, ne? Ker sem ponosen član te družine, ne? In to je v bistvu res, ne? Končno so, ne, odrastali, bi rekel, so šli preko ojdipovske dobe, ne? Kako so dojeli, ne? Zakva so, ne? Zakva so? Biznis delajo, ne? A biznis delajo, veš, kako sem pa jaz to interpretiral, ja. Te povem, da so toliko manipulativni. Ja. Ne, po moje to tako, ne. Da če iz zdravih ljudi delajo bolnike. Ja, to je res, ne. Še posebej, če se zavedamo, da bomo mi zdali ministra za zdravje, ministra za zdravje, ki mu ime, kaže Karl Rjavec, ne. A ja, to je Rjavec. Ja, zdaj je Rjavec, ne. To je zaradi Rjavca, ne. Stari, ne. In to je, direktno se nam rugajo v glavo. Ja, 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 ja. A ne? Ja, on še klej malo, a če snemaš? Ja. Še to ne poslevi. Kva? Tako še? Ja, se ve, da, naj se ve. Ok, zdaj pa lahko grejo. Ne, verjetno.